Hvala za vašo udeležbo na današnji novinarski konferenci ob 25. obletnici Nove Slovenije. Sam sem v Novo Slovenijo vstopil leta 2003, za 18 leti, in takrat so me nagovorile besede ustanovitelja stranke, dr. Andreja Bajuka, ki je dejal: NSI bo sodobna, odprta stranka, ki bo prispevala k zvišanju slovenske politične kulture, njen cilj pa bo gmotna, premožna, duhovno sveža in evropsko pluralna Slovenija. Sam prihajam iz obrtniške družine. Moj oče je bil obrtnik in si je kruh z lastnimi rokami služil desetletja. In sem vesel ter ponosen, da to poslanstvo ustanovitve Nove Slovenije, skrb za obrtnike, podjetnike, samostojne podjetnike, posameznike, tudi za mlade na drugi strani, da se ta duh v Novi Sloveniji ni izgubil, ampak se ta duh tudi danes nagrajuje in krepi. Žal pa ni enako dojemanje v Sloveniji. Nazadujemo. Po 3 letih leve vlade Slovenija nazaduje v več segmentih. In številke ne nazadnje so tiste, ki ne lažejo. Zaradi zgrešenih ekonomskih, družbenih politik te vlade je Slovenija v prvem kvartalu tega leta upadla tudi največ v bruto domačem proizvodu na ravni celotnega evroobmočja. Posledica je zagotovo to, da bodo ljudje v bodoče slabše živeli. Vse to pa je izključno zaradi nespametnih politik, ki jih vodi vlada dr. Roberta Goloba. Pred države, ki so nam še pred desetletjem gledale v hrbet, nas danes prehitevajo. In v Novi Sloveniji enostavno ne moremo več tega gledati, pričevati tega dejstva, da nekoč uspešna Slovenija, ki je bila res svetilnik v Evropi, ki je imela perspektivo, gleda danes v hrbet državam, kot so Češka, Poljska, v enem delu tudi Hrvaška. In to moramo nujno spremeniti. Ta vlada jemlje ustvarjalnim, delovnim, perspektivnim ljudem, da se plačuje razsipnost te vlade. In nenazadnje, vlada očitno dela po enem principu. In sicer, kdor dela in ustvarja, ga treba obremeniti. Zato ni čudno, da imamo skoraj vsak mesec nov davek, da imamo skoraj vsak mesec nova dajatev, nov prispevek. In nenazadnje, prispevek za dolgotrajno oskrbo, ki presedane popolnoma vse. Plačujemo torej z davki nekaj, česar danes praktično še nimamo. In v Novi Sloveniji opozarjamo na to zelo glasno, odločno, da treba to politiko vlade nujno spremeniti. Torej, mačehovski odnos Golobove vlade, tako do ljudi, ki si svoj kruh služijo sami, svojim trdim garaškim delom, kot tudi do zaposlenih ljudi v gospodarstvu, v bistvu postaja popolnoma neznosen. Tudi obljube vlade, da bomo razbremenili in gospodarstvo, da se bodo razbremenile plače, da bo tega, da bi ljudje imeli večje in boljše plače, iz teh obljub praktično ni nič. In danes, na primer, povprečna neto plača v Sloveniji že skoraj enaka, kot je povprečna neto plača v sosednji Hrvaški. Torej, vladajoča politika je ekstremna dvakrat. Prvič v svojih ideoloških in ekstremističnih pogledih, v načelih, v dojemanju vrednot, evropskih vrednot. In drugič je ekstremna v svoji neučinkovitosti, kar tudi pričuje 3 leta te vlade. In po 3 letih ta vlada praktično nima ničesar za pokazati, da bi ljudje lahko bolje živeli in da bi bili tudi nastavki narejeni, ne samo za nas, za danes, ampak tudi za naslednje generacije, za naše otroke in naše vnuke. Danes nastavko, zato da bi ljudje bolje živeli po 3 letih te vlade, enostavno ni. In ta politika, ki jo vodi ta vlada, se mora enkrat končati in verjamem, da se bo končala leta 2026 na državnozborskih volitvah. Sam osebno vidim drugačno Slovenijo. Vidim Slovenijo upanja. Vidim Slovenijo, ki gre v korak s sodobnim časom
ki je spoj med starim in novim in ki zna ceniti delavnost, inovativnost in pogum. Vidim pogumno Slovenijo za vse izzive, ki so pred nami. In želim živeti tudi v državi, ki bo nagrajevala ustvarjalnost, da bodo obrtniki, SP-ji, samostojni podjetniki, normiranci, če želite, podjetniki, gospodarstveniki, kmetje, da bodo te ljudje ostali brez birokratskih ovir in lahko delovali v okviru razumnih davkov. Tega danes namreč ni. Vidim tudi Slovenijo, vidim državo, ki bo ljudem dobra mati in ne mačeha, ki je vsem v breme. In ne nazadnje, vidim Slovenijo, ki mlade spoštuje in jim tudi v resnici pokaže, da so naša prihodnost in ne nazadnje tudi naša moč. Vidim tudi Slovenijo, ki mora ostati samozavestna, ko gre za branjenje našega načina življenja in naših skupnih evropskih vrednot. Mi moramo ubraniti naš način življenja, našo skupno dediščino, našo Evropo. In vidim Slovenijo, ki enostavno mora vztrajati na tej točki, da so institucije in zakoni za vse enaki, napisani za vse, ne pa le za peščico izbranih, in da se institucije nadzorne države spoštuje. Torej vidim pravično Slovenijo. Torej, to je tista Slovenija, v katero verjamem, katero vidim, katero čutim in za katero sem se pripravljen boriti. Zato danes najavljam kandidaturo za predsednika Nove Slovenije na kongresu septembra meseca. Torej, spoštovani zbrani novinarji, pri tem bi se rad zahvalil tudi Mladi Sloveniji, mojemu podmladku, kateremu sem predsedoval 6 let, bil pred tem tudi generalni sekretar tega podmladka, namestnik generalnega sekretarja, ki so kot prvi me naprosili in nagovorili, da sprejmem ta izziv. In zahvaljujem se tudi gospodarstvenikom, našemu gospodarskemu klubu, obrtnikom in podjetnikom, ki vsak dan delajo in garajo, zato da preživijo in ki jim je ta vlada res mačeha pri tem, ko oni želijo ustvarjati in se razvijati. In imamo zelo močen gospodarski klub, obrtnike in podjetnike znotraj stranke. To niso veliki kapitalisti, ne. Gre za tiste, ki se vsak dan trudijo. Gre za SP-je, za normirance, ki občutijo dobesedno ta mačehovski odnos te vlade do njihovega dela. Torej, če bom na kongresu dobil zadostno podporo članic in članov, bom torej delal na tem, da bo Nova Slovenija ostala glas razuma in vseh tistih, ki imajo Slovenijo v srcu, ki jo čutijo, ki z njo živijo in jo želijo soustvarjati, ki jim je mar ne samo za danes, ampak tudi za jutri, za prihodnost, za naše otroke in naše vnuke. Predvsem pa, da bo branik tistih, prav tistih, ki v tej državi s svojim delom in trudom skrbijo za boljši jutri. Torej, žal je pa teh pod to vlado veliko, ki jim pač vlada tepta njihove pravice, da bi se razvijali in da bi ustrajali. Torej, smer države moramo spremeniti. Zato bodo naslednje državnozborske volitve leta 2026 nadvse pomembne, ključne. Moja prizadevanja torej bodo usmerjena zlasti v to, da v Sloveniji dobimo razvojno koalicijo, ki bo usmerjena v prihodnost, v reševanje ključnih težav in izzivov, v to, da bodo ljudje živeli v tej državi bolje, živeli bolje in se nazadnje bolje razvijali, in ki bo imela v bistvu jasne rezultate. Torej, ne zanima me samo, kako bomo živeli danes in jutri. Zanima me, kako bomo živeli v prihodnje, kako bodo živele naslednje generacije. In zato Slovenija potrebuje po 3 letih te leve vlade nujno razvojno koalicijo, močno razvojno koalicijo. Sam pri tem ne vidim izključevanja. Nova Slovenija pa bo skrbela za svoj rezultat in se ukvarjala s sabo, močno s sabo, svojimi ljudmi
in s tem, da dobimo takšen rezultat, ki bo pomenil ta preboj do razvojne koalicije. Najlepša hvala, bom pa kasneje še na voljo za vsa vaša vprašanja.